Zdravo. Danes bomo govorili o devištvu in o prvem seksu, o nasvetih in pričakovanjih, ki pridejo zraven. In z mano sta Kaja in Kristjan. Živjo. Okay, zdaj, jaz se spomnim, ker sem bil še mulc. Takrat ni noben zares govoril o svojih pričakovanjih. Noben mojih prijateljev ni razmišljal o temu na glas. Se mi pa zdi, da je pa vsak od nas razmišljal tako sam zase, imel neka pričakovanja o prvem seksu. Kako sta vidva gledala na prvi seks? Jaz recimo nisem imel nobenih pričakovanj, da bi hotel svečke, pa dobro muziko, pa kaj tazga, ampak sem imel pa večkrat čas, pa se nekaj ni zgodilo, tako da sem pol, ko nazaj gledam, čutil, da mora biti nekaj več, kot samo fizična stvar. Ne vem, jaz sem bila dosta oseba, ki se ni zanimala za to dolg časa v svojem zgodnjem najstništvu. Potem pa je naenkrat nekaj kliknul, pa sem ugotovila tudi, da ni to tako velika stvar in da si lahko sproščen glede tega. Zdaj, ti si omenil svečke, neko bolj tako romantično razpoloženje. Tako, vsak si nekako stvar predstavil o tem. Zdaj, vidimo si jo mogoče niste, ampak tako se vam zdi, da je vsaj majhen navajen pogled vplival nekaj, kar sta gledali. Recimo, ne vem, porniči ali pa romantični filmi ali pa kaj tacega. A je to lahko vplival na predstavo? Ja. Ja? Mislim, itak, če gledaš vsak dan, mislim, ne vsak dan. Občasno pogledaš kakšen ameriški romantičen film in tam se vse zgodi tako dramatično. In dva se srečata na cesti in potem se strastno poljubita, tečeta v postelj, da sveče kar gorijo, kar čakajo na to. In vse je tako magično, pa se vržete dol na postelj in to je to. Tako da mislim, da to je kar izoblikovalo neko pričakovanje, da bo to neka ogromna prireditev, ne pa samo dva človeka. Ja, ja. Jaz sem prepričan, da smo vsi imeli vsaj en neroden pogovor z našimi starši o prvem seksu. Zdaj mene zanima, kakšen konkreten nasvet sta vidva dobila od staršev ali pa mogoče v šoli ali pa kaj tazga. Mi smo v šoli govorili o seksu en dan in jaz sem manjkala tisti dan. Tako da ta izobrazba ni bila ravno vrhunska, ampak tako en dober nasvet je bil pa, da samo moraš biti sproščen in veš, kdaj je zate čas. Mi smo v šoli sem imeli eno kumaro, na kjer so dal kondom, to se spomnil. No? Doma pa, če sem ja, če smo imeli kakšen pogovor, sem ga uspešno potlačil. Ampak se pa spomnil, da sem mi rekel, da moram paziti. Da moraš paziti? Tako da to pa pazim. Ok, poseben ga, na kar moraš paziti? Ljudje čakajo za ovinkom, izkočijo nate. Ok, dobro, to definitivno to treba biti pozoren. Ne? A bi vidva mogoče dala kakšen nasvet komu o prvem seksu? Jaz bi rekel, da ne, ljudje ne hitijo preveč oziroma ne prvič vsaj seks z nekom, s katerim se upajo tudi biti iskreni. Ja, jaz bi se s tem absolutno strinjala, pa še to dodala, da moraš zelo poslušati tisti majhen glasek v tebi, ki ti govori, da mogoče tega ne delaš iz pravih razlogov. Ta glasek je zelo pomemben del tebe. Tako da super. Poslušaj samega sebe. The best. Okay, najlepša hvala za ta pogovor, ki pa še zdaleč ni končan. Nadaljevanje si lahko ogledate na našem Facebooku ali pa na YouTube kanalu. Dajte mi povedati, a ste vi da poznala koga na šoli, kakšnega vrstnika mogoče, ki je seksal pred ostalimi in se je potem hvalil s tem, da je seksal, pa da je mogoče se norca delal iz ljudi, ki pa niso seksalni? Ja, jaz sem ne vem, no, če je zares, se mi zdi, da ni zares seksal, ne vem pa, da enega seksa se je hvalil, pa ni. Hvalil se je tudi, da ima dolgega korenjaka 15 cm v petem razredu, tako da nam je bilo predvsem vse smešeno, zaradi tega, ker je zelo nerealno zastavil zadeve. Okay. Jaz sem tudi poznala neke urbane legende, o katerih se je govoril na šolskih WC-jih, ampak mislim, da za tem ni bilo nič resničnega. No. Ok, se pravi, nasploh zelo, pač, zadeve so zelo v obliki govoricah, so potovali naokoli, ja. Nič pa zares, pa ni bilo pa tudi, če je pa nekdo to delal, pa ni se zares hvalil, ni bilo zares kreten ali pa kretenka zaradi tega. Ne. Ok. Zdaj, ti si omenil korenjaka. Jaz imam vedno se malo naroden počutam takrat, ko pride pogovor o spolnosti na določene besede, recimo na poimenovanje spolnih organov. To, kar se mi zdi, recimo, da je penis pa vagina sta ful taka klinična izraza. Ne vem, lulček pa lulika sta zelo otroška izraza in to je izredno creepy, da nekdo to reče, se upravičujem, ker sem to rekel. Ampak tako, ostali izrazi so pa ful preveč prostaški in isto je pri seksu. Veš, a greš seksat, a se greš ljubit, ali se greš dolčkat. Tako, kakšna je terminologija, klele? Kaj vidva recimo uporabljata, poleg korenjaka? Se rada izogibam tem besedam in potem samo nakažem smer, v katero hočem s pogovorom, pa preskočem to, pa se mi zdi, da je dost namig. Ok, ja, da je jasno, kaj hočeš povedati. Ja. Ok.
Jaz pa odvisno, s kom se pogovarjam. No. Če nočem biti vulgaren, je težko zbrati eno besedo, ki bi mi ustrezala. Drugač pa neke pomanjševalnice mogoče. Pomanjševalnice? Za konec pa še malce bolj zabaven vidik na devištvo oziroma na izgubo nadolžnosti. Vse te stvari pa izhajajo iz verjetno najbolj smešne države na svetu, iz Združenih držav Amerike. Prva zadeva se imenuje Purity Ring oziroma prstan čistosti, kreposti. Ne vem, kako točno bi to prevedel. Bistvo je, da se zaobljubaš, da ne boš seksal do poroke. In to ni zaročni prstan, niti ne vključuje še ene osebe, s katero skleneš ta dogovor. Gre za zaobljubo, ki jo skleneš sam s sabo in z Bogom, ter si ob tem nadaneš prstan. Glejte, nič ni narobe za abstinenco, ampak mogoče malo zveni, kakor da radi noste prstane, pa da radi ljudem govorite, kaj kjer od njih pomeni. S tem prstanom sem se zaobljubil, da ne bom seksal pred porokom. S tem sem se zaobljubil, da se bom poročil z Mojco, če se noben od naju ne bo poročil do 30. leta. Ta prstan je pa iz gospodarja prstanov in jaz mu pravam tudi... My precious! Druga stvar je Christian side hug, po slovensko stranski objem. V nasprotju s prednjim objemom, pri stranskem objemu ne pride do nobenega stika med nožja, ki bi lahko vzburilo kakršno kol slo. Samo objem je! Lejte, pri tem ne gre za nobeno spolno aktivnost. Samo ena oseba platonsko objame drugo in ji izkaže malo platonske ljubezni. Mislim, ali nismo že zdavne dokazali, da vsak človek potrebuje tako vsaj 8 objemov na dan, da preživi? Ne narediti objemov čudnih. Seveda pa v tem obstaja tudi zelo agresiven rap komad. Najdete ga v opisu. In še zadnja in tudi najmanj preverjena oblika nedolžnosti, to je God's loophole oziroma luknja v Božjem zakonu. Pojem je povezan z govoricami, da so se ameriške katoliške srednješolke odločile, da bodo s prvim seksom počakale do poroke. Ampak, in tukaj je ta ampak kar velik, še vseeno pa imajo analne spolne odnose, kajti nikjer v Svetem pismu izrecno ne piše, da tega ne smejo početi. Tako da čestitke, našel ste luknjo v Bibliji. Pun intended. Kot sem že rekel, ne vem, do kolikšne mere to drži, da dekleta res to počnejo, vseeno pa v tem obstaja izredno zabavna pesem ameriškega komičnega dueta Garfunkel and Oates. Link v opisu. To je bilo vse za danes od mene. Lepo se imejte.